Spolno nasilje je najhujši poseg v človekovo telo in dostojanstvo ter pušča grozljive posledice. Vsako dejanje spolne narave, v katero oseba ni privolila, je nasilen vdor v njeno intimo. V vsakem trenutku je potrebno biti prepričan, ali si oseba zares želi biti intimna. Oseba se ne more vedno aktivno braniti, lahko otrpne ali pa se ne upira zaradi strahu. Zato samo jasen ja pomeni ja.